boljše otroško igrišče, pa klopi, da bi se uredile, pa mogoče kakšna trim steza, pač infrastruktura za šport. Pogličen tist, kaj smo rekel. Pa tam na tist, ja, na štadion ni povezan s parkom, recimo. Ja, še dodatna kakšna igrala, še dodatna kakšna za otroka. Pa, kako bi rekla, ja, da se malo več dogaja v našem parku, da ga čim več izkoristimo, ne. Park je v redu, samo malo se dogaja, ne. To, več zelenja. To je to. Mogoče kakor delovno mesto več, za mlade. Če pa se kori kot dober, no. Ja, zelo bi fajn bi bilo, če bi uredili bolj tržnico, da bi mogoče zaprto malo, da ne bi tak prepih bil. Potem tudi te sprehajalna pot, ki gre sedaj po tej novi povezavi med Hrastnikom pa Trbovljami, tam bi bilo potrebno en pločnik urediti za te pešce. Zaenkrat je kar v redu, no, ampak mogoče več delovnih mest v gospodarstvu, ker se mi zdi, da je večinoma sam javna uprava še na razpolago. Drugega pa ne. Da bi bilo še obrobe malo v te občine urejeno, pa pločnik iz Izlak do Podklanca. Lahko bi se igrala malo popravila, ne, sploh tista pri vrtici, se mi zdi, da so že 30 let tista, odkar sem da še jaz v vrtici. Kakšne klopce bi se lahko še postavile, ne. Glede na to, da sem novopečena mamica, ugotavljam, da niso vsi pločniki prijazni vozičkom in obenem tudi invalidskim vozičkom, to zdaj ugotavljam. Pa mogoče pogrešam še kak park. Nič drugega, drugače pa super.